misel si lahko predstavljamo kot recimo vodo. Ne? Vodo imamo v treh agregatnih stanjih. Imamo jo v trdnem in imamo jo v plinastem, pa v kakem še? Tekočem. Skratka, ja, okay, vodo, to se pravi, vodo imamo lahko v večjih različnih stanjih. In ko je voda v bolj redkem stanju, je to para. Ko pa se voda zgosti, pa pride v tekoče oziroma trdno stanje. In na enak način delujejo naše misli. Ko smo mi na nivoju misli, bi lahko rekli, da je to neko plinasto stanje. Ne? Je zelo razpršeno, zelo, mogoče celo nevidno. Ne? Mogoče ga celo ne moramo videti, tudi zraka ne moramo videti, pa je vse pokol nas, ker je v bolj subtilnem stanju. Ne? Ko pa se ta energija začne zgoščati, pa pride v trdno stanje. In tem trdnem stanju, to trdno stanje je pa lahko ga otipamo, lahko ga vidimo, lahko ga vohamo, temu pa mi rečemo, ja, to je pa neko materialno, neko trdno stanje, ki se je zdaj manifestiralo. In na tak način z zgoščanjem te energije nekako nastane ta naša materialnost. Ne.